Tako da prvo vprašanje danes je, kaj je vzrok za popuščanje srca oziroma puščanju zaklopk pri srcu po AEQ metodi. Govoril sem že v eni od prejšnjih oddaj, mislim, da je bilo celo večkrat, o funkciji krvi, kak AEQ razume kri, kakšna je funkcija krvi, človeške krvi ali pa krvi na splošno in tudi seveda kakšna je pol struktura ali pa težave vezane s krvjo in tudi s tem povezan je seveda tudi krvni obtok, kar pomeni kri predstavlja premikajočo se potencialno energijo, ki kroži po telesu in dostavlja potencial v dele telesa, ki potrebujejo energijo oziroma ta potencialno energijo za to, da jo spremenijo v kinetično energijo in s tem v bistvu se omogoča delovanje ali pa življenje sistema, kar pomeni energija, ki prihaja, omogoča, da se drži entropija pod nadzorom oziroma da entropija ni prevelika oziroma da je večja sintropija, kar pomeni, da sistem bolje deluje. In zdaj logično je, da ali pa bolje deluje ali pa da sploh deluje. In potem je logično, da so tudi težave, ki jih ima oseba vezane s krvjo in s krvnim obtokom, kar je vezano tudi na popuščanje srca oziroma popuščanju ali puščanju zaklopk v srcu, vezano na potrebo, dolgotrajno potrebo in vpliv okolja na to osebo, da ne more, ne sme ali ne zna uporabiti svojo potencialno energijo na poln način, se pravi, da lahko uporabi svoj poln potencial, ki mu ga omogoča hrana, ki jo ima na voljo, kisik ali pa zrak, ki ga diha, tekočine, ki jih zaužije, se pravi, da ima vse kemične predpogoje za normalno delovanje Krebsovega cikla in spreminjanje potenciala iz krvi v kinetično gibanje skozi krčenje mišic, s katerim potem v bistvu ustvarjamo kinetično energijo, s katero vplivamo na okolje, da spreminjamo okolje na bolje ali pa da se umaknemo iz okolja, ki ga ne moremo spremeniti na bolje. In pri osebah, s katerimi sem delal v preteklosti, ki so imele težave z recimo popuščanjem srca, se je ob analizi dogajanja, trenutnih odnosov, preteklih odnosov, kakšni so obeti za prihodnost v življenju te osebe, kakšna čustva zna uporabljati, katera čustva ne zna uporabljati, katera čustva prepoznava, katera jih ne more prepoznati, katera čustva ali pa odnose projicira nase ali pa na druge osebe, je bilo vedno znova možno ugotoviti, da močna čustva ne sme, ne zna ali ne more uporabljati. In zdaj problem je pa ta, da močna čustva so nujno potrebna, vsaj občasno, da jih uporabimo takrat, kadar se znajdemo v situacijah, ki zahtevajo primerno učinkovito uporabo močnih čustev. To so običajno situacije z močnim pa z visokim stresom. In zdaj, če je recimo oseba, ki je v takem stres testu, ne more, ne sme ali pa ne zna uporabiti močna čustva, potem tudi ne more urediti problema ali pa velikega problema, ki ga ima, ki si je sploh povod, da se sploh pride do močnega čustva, ker pomeni, da se taki osebi problemi kopičijo, nerešeni problemi kopičijo, ali pa da probleme rešuje nekvalitetno, neustrezno, neprimerno, na neprimeren način ob neprimernem času, ali pa tudi z neprimernim odnosom, kar pomeni, da je nerešenih problemov vedno več, nerešeni problemi vedno bolj pritiskajo, oseba vedno bolj krši
zakon časa in zakon o ravnovesju oziroma o vplivu gravitacije, kar pomeni, da je pod vedno večjim pritiskom, v vedno večji stiski, ki jo z uporabo senzorno-motorne amnezije, odtujenosti ali pa iluzije naredi takšno, da jo ne čuti ali pa da se ne zaveda sploh ali pa jo popači ali jo pa potlači. In v takem primeru je pritisk telesa, da spremeni, da uporabi simpatično stanje avtonomnega živčnega sistema, da gre v boj, da se bori za ureditev ali pa da gre stran ali pa pobegne iz okolja, v katerem ne more doseči primerno raven, pa vzdrževati primerno raven homeostaze, vedno večji. Potreba in po potencialni energiji je vedno višja in oseba ima v bistvu vedno bolj vročo, v narekovajih vročo, potentno kri, ki pa jo seveda zaradi neznanja, prenizke čustvene zrelosti njega ali pa okolice, od katere je pretirano odvisen oziroma je nemočen, ne izrazi. In če ne izraža, se stvari ne uredijo, dlje časa, ko stvari niso urejene, bolj ga motijo. In čeprav oseba razvije med zavestjo pa telesom stanje senzorno-motorne amnezije ali pa odtujenosti in ustvari iluzijo, da stvari niso takšne, kot so v resnici, to ne preprečuje, da telo ne čuti, kakšne so stvari v resnici in na njih tudi odreagira na primeren način, ki osebi omogoča, da bi lahko izrazil čustva in uporabo boj ali beg za ureditev problema, in ker tega ne naredi, je seveda potrebno po daljšem času takega nedelovanja in take stiske pride do tako močne spremembe ali pa zahteve po spremembi funkcije krvnega obtoka, kar pomeni, da zmanjšamo učinkovitost krvnega obtoka in s tem zmanjšamo potencial, ki ga imamo na voljo, ter s tem v bistvu lahko dosežemo to, da se pomirimo z neko situacijo, da se sprijaznimo, da je pač tako, da to je naša usoda, da tako mora biti, da ne smemo stvari spreminjati, ker bo pol lahko slabš in tako naprej. In zaradi takega pritiska se spremeni funkcija srca, da popusti, da popušča. Se pravi, v bistvu poenostavljeno povedano, ker mora oseba non-stop popuščati tudi takrat, ko ne bi smela popuščati, ker to spravlja njo ali njej pomembne osebe v nemoč, mora pol to popuščanje se zgoditi tudi znotraj nje, se pravi zunanje popuščanje pride postopoma v notranjost in taki osebi popušča srce oziroma začne puščati, se zaklopke ne deformirajo, se pa pride do spremembe strukture srca zaradi dolgotrajnega pritiska te osebe ali pa okolice na osebo, da mora spremeniti funkcijo krvnega obtoka, da s tem ne doseže polnega potenciala in se lahko sprijazni in deluje v določenem okolju, čeprav je to za njo slabo in jo vodi dolgoročno v vedno slabše stanje. Iz tega logično sledi tudi priporočilo oziroma rešitev, ki jo AEQ omogoča ali pa daje nekom, ki ima težave z popuščanjem srca, in to je, da gre v spremembo funkcije, da gre v celostno dvigovanje čustvene zrelosti, da spremeni stanje senzorne amnezije, odtujenosti ali pa iluzije v tako, da se začne bolj zavedati, v kakem živi, s kom živi, kako živi, kakšni so odnosi, kje je njegova odgovornost, njegova krivda, kje mora pomesti pred svojim pragom ter spremeniti odnos do sebe, izraziti, uporablja dejanja, s katerim gre v bistvu ven iz iluzije in s tem v bistvu skozi dejanja dobiva pravico in avtoriteto, da skozi boj ali beg primerno dvigne sposobnost urejenosti, urejevanja svojih težav ali pa problemov njega ali njem pomembnih ljudi. In s tem v bistvu se z dvigovanjem čustvene zrelosti vedno bolj zmanjšuje potreba in pritisk
njega samega, da njegovo srce in krvni obtok ne delujeta normalno. In če to dela dovolj dobro in dovolj dolgo, se stvar upočasni ali ustavi ali pa celo izboljša nazaj, razen če se stvari že šle toliko daleč, da izboljšanje zaradi take močne spremembe strukture ni več mogoče. Primerov sprememb delovanja krvnega obtoka, od krvnega tlaka do aritmij, do težav s krvjo ali pa težav z delovanjem srca je nič koliko v praksi, tako mene kot mojih učencev. Seveda je pa zraven treba dodati še eno stvar, in to je, da pri popuščanju srca oziroma puščanju zaklopk se vedno ugotovi, da ima oseba v prsnem košu previsok pritisk, kar pomeni, da ima potencialno energijo v prsnem košu, da bi jo uporabila za gibanje rok in običajno glasu, spravo verbalen vpliv, pa tega ne naredi, ker ima zategnen vrat, zategnjeno čeljust in potencialna energija, ki ima v prsnem košu, jo skozi ramenski obroč, vrat in čeljust ne spremeni v kinetično energijo, ki jo dobi, ki jo pripelje v roki in v obraz oziroma glas, ter z njo ne uredi odnosov. Ko pa skozi učenje AEQ pristopa te stvari vedno bolj razume in jih zna tudi skozi vaje vedno bolj izvajati, da poveča gibanje in da poveča sposobnost celovite uporabe čustev in učinkovite uporabe čustev, se pa pritisk v prsnem košu začne zmanjševati in je s tem tudi pritisk na zmanjšano delovanje srca vedno manjši in začne srce seveda vedno bolj utripati. To je tako, kot če bi, ne vem, v hiperbarično komoro dali balon, ki bi mu spreminjali tlak, višji, ko bi bil pritisk na balon, ob enakem spreminjanju tlaka v balonu bi videli manj gibanja in bi potem imeli občutek, kot da pulziranje balona se zmanjšuje. Pa še druga primerjava, recimo z popuščanjem srca, je podobno, kot da vam popušča črpalka za gorivo v avtomobilu, spravo imate lahko poln tank goriva, pa če črpalka za gorivo ne dela dobro, ga ne boste dobili v motor in boste imeli občutek in dejansko tudi bo dejstvo, da avto ne funkcionira tako, kot bi lahko.